Pozdravljeni na devetem podkastu Kajakaške zveze. Danes ga bomo govorili o športni terapiji, o telesu, kako pripraviti telo, kako se regenerirati. Z nami je športna terapevtka, pa še mnogo več kot to, no? Sandra Amon. Pozdravljena, hvala, da si se vzela čas, da deliš malo svoje znanje, izkušnje. Kako si? Dobro, dobro, hvala, da si me povabil. Kje se nahajaš zdaj? Delaš kot športna terapevtka? Tako, tako. Zdaj sem na svojem, prej sem bila malo v enih drugih, bi rekla, sferah, bolj wellness smeri, ampak vedno nekako rdeča nit je pri meni, da je gibanje, pa terapija, zdrav odnos do življenja, to je nekako, peljem to črto in brez tega ne grem naprej. Zdaj, ti si delala zelo z našimi kajakaši. Mislim, da si začela z spust ekipo, kasneje s slalomom, si hodila okrog. Zdaj, ravno v času, ko sem jaz že šel na Japonsko, se pravi po letu 2016, ampak so se videvala na, na prizoriščih. Spomnim se, imela sva kar dolge debate z merama, ne? Tudi prigode, ne? Ampak daj povej malo več o toj zgodbi, da res me je navdušila, kako v bistvu si policistka, ne, na začetku. To ja, me je presenetilo. Ja, ampak daj malo povej, kako si, s kje si, iz Maribora? Z Maribora, rojena, rasla gor v Mariboru. Na zdravstveno šolo hodila, zaključila, se pravi, za zdravstvenega tehnika. Potem pa me podpeljala v druge vode, vmes sem, ne vem, još prek študenta malo delaš, malo skušaš iskati različne opcije preživetja, takrat še, ne. Od statiranja v gledališču do kelnarjenja, do mešanja koktajlov, pa DJ, pa tako, tako da različne stvari. Potem sem šla pa v policijske vode, se pravi na akademijo, policijsko akademijo v Tacni, v Ljubljano. Od tam naprej pa, koliko pet pa pol, šest let sem delala v policiji. Po enem času sem videla, da ni to, kar sem si predstavljala. Ne? Ni bila ta prava vrsta. Akcijo, jaz sem videla, veš, tist, ne, filmske prizore. Ampak ja, bila sem pa v bistvu na meji, ne? Tako da mejna kontrola, tako da... Ne. Ej, ne, v bistvu jaz sem bila Ilirska Bistrica, dolše Jelšane. Spadali smo pod prejšnjo postojnsko upravo, zdaj to koprska. Ampak dobro, pol zadnje leto vedno sem se odločila, da bom šla na fakulteto za šport študirati kondicijo in tudi sem izredno. Pol sem vse izpite naredila, pol sem pa imela opcijo iti redno naprej, ne? In kar je pomenilo dati odpoved v bistvu rednega delovnega razmerja. Ne? Ta korak je bil kar zanimiv, ne? Opustiti eno komoditeto, eno varnost, ne? Navidezno za tisto neko željo notranjo. Ne? In ja, kot vedno, ne, sem si sledila, ne, in tudi šla. Pol me pa je tale naš šport popeljal tudi malo v terapije, tudi sem tudi malo športno masažo, klasično masažo, pa sem šla NPK delati, zaključila kondicijo, me sem nekako poslala CV na v bistvu smučarsko zvezo, pa sem Slovenije, pa sem z njimi sodelovala šest let, šest sezon, pol z Rusinjami, skakavkami, ne. To je bilo v bistvu prve sezone smučark skakavk. Potem pa sem zajadrala v spust kajak. In tukaj mi je bilo pa čist drugo, ne. No, pol eno sezono spustaši, potem pa z našimi slalomaši, ne. Kar je bilo pa tudi zelo zanimivo. In še zdaj občasno z nekaterimi še sodelujem. Kar mi je v velik, bi rekla. Po eni strani ponos, po drugi strani pa odgovornost, ne, da sem še del nekako v ozadju, ne, te zgodbe, tako da je zelo lepo spremljati to. Se pravi, pridejo privače do tebe, tudi če nisi. Tudi ja, tudi ja. V bistvu urejaš njihovo telo in štimaš jih, pripravljaš za borbe, ne. V bistvu njihovo orožje, ne, se njih telo, naše telo, če si športnik, je v bistvu orožje, ne, s tistom, ja. Se služiš kruh, oziroma, ali pa, no, tisti, ki niso profesionalci, pa zadovoljujejo svoje, pač nekakšne potrebe po, ne. Ja. Ok, ma, res zanimiva zgodba, ne, mislim, mene si res bila zanimiva, ker sem te videl,
koliko energije si imela. Ne? In zdaj tudi, ko poveš tako zgodbo, ne? Je en kup enega, en kup ene energije, ne? Da si policija počala, da si tam masirala ljudi. Ne? Že takrat. Ja, je bilo zanimivo. To je prava masaža, tako kot zdaj, ampak ja, na meji. Potem športna šola, se pravi, koliko te je pa to prineslo? Tu pa se mi zdi, sem dobila potrditev, da veš, ker velikokrat, ko se spuščaš neke nova področja, ne, imaš veliko željo, verjetno tudi naši mladi športniki, ne, imaš veliko željo, nimaš pa še teh orodij, ne, in pol, ko se spuščaš, bi rekla, z glavo greš noter, ne, mogoče malo dvomo, mogoče malo strahu, malo se sam sabo boriš, ne, ali sem z pravega testa, ali nisem, ali veš, imaš te neke v bistvu predstave, ne, pričakovanja, misliš, da okolica pričakuje od tebe neko perfekcijo, v bistvu pa na koncu sem ugotovila skozi vse te, do zaključka študija sem ugotovila, da v bistvu ja, sem iz pravega testa, vse je v redu, super je, ne, gremo naprej, ne, uporabimo točno to, kar imamo, pa ravno to, ne, morda, ne, da dvomiš vase, se mi zdi še toliko boljše včasih, ker izpiliš se, se bolj preuprašaš. In tu sem šla čist, v bistvu čez eno tako čist svojo unikatno pot, česar sem pa ful vesela, ne, res. In kondicija, recimo smer, ki sem imela na fakulteti za šport, mi je bila kar zanimiva, ne. Naj bi bila takrat najbolj zahtevna, ker smo mogli iti čez vse te živčno-mehanske osnove gibanja, itd., itd., vse, bi rekla, drobovje gibanja človeka, ne, od... V bistvu, zelo zanimivo, no. Tako da, ta orodja, ne, ko spoznaš te vsebine, ne, potem si lahko bolj suveren, bolj, veš, o čem govoriš, ne. Govoriš, ja. In potem lahko bolj razvijaš zadevo, ne. Ne dvomiš vase, pol, ko si na eni tekmi svetovnega pokala, ampak veš točno, o čem govoriš. Seveda, valjda, so nepričakovane situacije, ampak čak malo, ne. Ene osnove so osnove, ne. In tukaj, to se nikoli ne spremeni, ne. Jaz se spomnim enega dogodka, ki si vedela, kaj govoriti, pa nisi mogla govoriti. Mogla bo to malo bolj proti koncu podcasta. Mogoče, če bo v rubriki smešne zgodbe. A si ti kakšen šport tudi trenirala, da si šla potem, da te je vleklo v to? Ja, jaz sem v bistvu košarko trenirala. Košarko, ampak nič, kaj je profesionalna raven, ne, to je bilo bolj do neke stopnje, recimo drugi letnik srednje šole, pol sem pa opustila, ne, ampak mes sem pa pol rekreativno, kar mi je bilo pa še v večji, bi rekla, takrat, ko sem začela, ko sem opustila tisto res treniranje, ne, sem, ko smo imeli eno klapo še na železničarju v Mariboru, tam smo igrali, veš, trojke, 3x3, ne, na en koš, ali pa 5x5x2, ne. Pa se je zadeva kar razvila, ker smo bili v bistvu družba, ki smo se tam dobili in smo igrali in skozi to igro smo se v bistvu spletli prijateljstva za življenje, ne, in kako se mi zdi ta šport, pa še jaz sem pograbila žogo, ne, ko je bil težek dan ali pa so bile skrbi v glavi, jaz sem žogo pograbila, pa sem odtapkala do igrišča, pa sem energijo ven spravila in se mi je zdelo, da ko sem šla nazaj, ne, tapkala nazaj, več skrbi ni bilo, ne, to je pri meni gibanje, ne, to je šport, ja, to je nek filter, isto zdaj morda narava, mogoče kak pohod, to je nekaj neverjetnega, še posebej, če si med ljudmi ali pa si v naravi, tu je ta neka interakcija, ko nisi sam sabo, ampak greš ven, daš neko energijo ven od sebe in je neverjetno. Čaki, nisem razumel, ko nisi sam sabo ali ko si sam sabo? Oboje je zanimivo, ne. In potem si šla v bistvu z te športne šolanja, vsega tega, z tega znanja, si potem v bistvu spet preklopila, spet zamenjala malo smer. Ali se navezuje sicer, ne, ampak si... Ja, rabim izzive ves čas, se mi zdi. Hitrogata dolg čas, čeprav ful stvari, par ljudi imam, ki me tako res že malo spremljajo, pa mi tudi radi rečejo iskreno, ti na marsikerem področju deluješ, ampak nikjer nisi površna, ne, to mi rečejo, ko pričakujejo, da boš, ne, veš, malo tu, malo tam, malo nič, ne, pri meni je tako, da grem kar v drobovje, pol pa bi kar še kaj drugega, ne, malo me zanima, ne, druge stvari, ne, ne vem, zdaj me recimo v zadnjem
pol leta, tri četrt leta, eno leto me zanima zvočna terapija. Ne? Zdaj sem se spustila v te, v bistvu, kako s zvočnimi frekvencami morda pomagaš k sprostitvi telesa, uma, ta parasimpatični odziv. Ne? Tako da različno. Se pravi, tle pri nam prideš v menje vode, pride, ki upoštevali, ali ne? Ali si bolj kakšne gonge? Ja, ja, pride vse, v bistvu to vse se povezuje, veš. To so v bistvu orodja, ki ti, veste, gledam, v bistvu so orodja, ki pomagajo k neki ali umirjenosti, ali neka protivtež vsakdanjemu življenju. Bodi si šport, tekmovalni šport, neka tista res rutina, od katere rabiš zdaj neko dobro distrakcijo, da se pol, veš, ko se vsak športnik mora malo časih tudi umakniti od tistega bistva, kar je zasičen. In pol veš te, da balansiraš stvar, ne. Ja, se pravi, se ti, ko greš na tekmo, zavestno izrabljaš, celo zelo rabljaš telo, ne? Pa moraš pa po tekmi se tega zavedati in regenerirati in v bistvu vrniti račun, ne? Izenačiti račun, ne? Če ne, bo zmeram dražji obresti, ne? Čeprav razumem, ne? Se to je tvoje delo, ne? Točno. Računavati na drugi strani, ne? Da se zaveda, kaj je naredil in potem, da to sanira, ne? Tako, regeneracija, tako je. Ok, še nekaj sem pozabil vprašati prej, a si mogoče, zdaj glede na to, da si policistka, si tudi kakšne borilne veščine? Ja, jiu-jitsu smo imeli. Preden sem šel policijo, sem eno, v bistvu eno tako kratko obdobje sem trenirala karate. Vse dokler, sem že bila v policiji, pa sem še trenirala karate sporedno v Mariboru, pol pa se je zgodilo, da smo imeli na košarki se mi je en zaletel v nos. V obrambi je bil, pa namesto, da bi šel v obrambo, se je proti košu postavil, pa sva se z glava mi je trčila, pa mi je te počla kost in pol sem šla na tole, da veš, šibanje, ne. In pol je doktor odsvetoval kakršnokoli tavhanje, kakršnokoli, jaz pa ti zglih med tečajem bila, veš, za tavhanje in pol nisem... To tudi. Ja. To sem nekaj, ja, to smo v policiji imeli možnost iti tudi tečaj tavhanja, pa sem se pol to spustila, ampak pol nisem zaključila, ne, teoretični del sem naredila, pol pa nisem šla naprej, ne. In od takrat dalje sem v bistvu imela kar težavo z dihanjem, kar sem mogla pa pol spet, ne, težava te pripelje do neke rešitve, ne, in mi je bilo zelo zanimivo, ne, sem se malo poglobila tudi v dihanje, ne, pol sama sabo, ne, na poti vsej tej poti, ne. Tako da ja, borilne veščine so mi pa zelo zanimive, bile, ker niso mi predstavljale bolj to, veš, ko včasih se je to reklo, ja, greš trenirati za to, da boš, ne, da se lahko braniš, ne, samo obramba, ne. Jaz sem pa gledala na to kot na nek, bi rekla, neko orodje, pri katerem v bistvu ti kontroliraš svoje telo in v interakciji morda s kom drugim, ne, ki nima glih dobrih namenov, ne, morda, ne, se znaš že za postavitvijo telesa, ne, dati vedeti, da s tabo ni češno zazobati, ne, in narediš nič narediti, a veš, že ta prezenca, ne. Tako, da imaš polno dih, da imaš dost... Tako, a veš, že to, v bistvu nič ne rabeš narediti, ne, pa si že čisto, ja. Urejanje okolja, kakršen koli način, ne. Ja, zanimivo. Ok, se pa le, se verjetno zdaj bolj vidim logično to, kam te je pa lepot zapeljala, se pravi, verjetno na začetku maserstvo, ali športno terapijo, ali kako se to kliče, kako? V okviru športa, fakultete za šport, smo imeli v bistvu tudi nekaj vsebin na temo športne masaže, kar mi je bilo zanimivo, ampak ni mi bilo dovolj. Potem sem se pa pač valjda prijavila na tečaj, v bistvu opravila, takrat tako kot pri vozniškem dovoljenju, ne, imaš vozniško dovoljenje, takrat se komaj začneš učiti, ne, in pol prvi, ne, prve stranke in ja, zanimivo, no, to, pol sem šla na klasiko, klasično masažo, pol NPK. To sem potem naredila, NPK je spit. Tako, v bistvu nacionalna poklicna kvalifikacija za v bistvu maserja klasične masaže. Bravo. Lepo je, fajn je. Meni je bilo zelo všečno. Ta neka formalni del, valjda, greš čez to sito, veš, tist preverjanja anatomije, fiziologije, pol greš čez vse te, bi rekla, tudi praktično, ne, kaj te v bistvu komisija uradno preverja, ne. Tudi dobro, ne, tudi dobro, ne. Čeprav v bistvu pol na koncu vidiš, ko imaš pol osebo res v
na mizi, ne, na masažni mizi. Tu se pa pol ta dinamika komaj začne, ne, interakcija. Ne. To mi je najbolj zanimivo, ko v bistvu lahko imaš več terapeutov, ki delajo isto tehniko, obvladajo tehnično zadevo, ne, kar bi verjetno bila korelacija z kajakom ali pa kanujem isto na divjih vodah. Tehnično obvladaš zadevo, ne, ampak nekako se ti na koncu ne izide. Ali pa oseba ni zadovoljna na masažni mizi, ali pa proge nisi izpeljal idealno. Ne. In tu je ta neki vmes, ta medprostor, ko je taka misterija, ne, ko začutiš neko energijo, morda vode, morda človeka. To mi je zelo zanimivo. No. Ti si rekla, mogoče tiske na mizi ni zadovoljen, ampak enkrat sem te slišal govoriti, da tudi ti nisi lahko kdaj zadovoljna s tistim, kaj na mizi, da ti ne pomaga, da diha prav na robe, da ne gre s tabo. Ja, takrat ga moraš pa spodbuditi. Ali pa tudi nekaj tam, ali pa na čut sploh tega. Ali pa. Ja, tukaj pa je, to je pa, se mi zdi, bila lekcija for life, ne, ko začutiš človeka, ko vidiš, na koncu se mi zdi, jaz bi kar rekla, ne, na koncu, če je zelo sinhronizirana situacija, ne, se pravi, se energija terapeuta in energija osebe na mizi, ne, masiranca ali pa kakorkoli, katerokoli terapijo izvajaš, ne, se ujameta, sta kompatibilni energiji, ne, morda na začetku nista, ne, ker pride en z nevihto v glavi, ta drugi je z nekim dogajanjem nekje čist druge, pol pa se nekje se zlijeta ti dve energiji, ne. In tukaj bi rekla, da pride do nekega zlitja energije skupaj. Pa če mene prašiš, morda celo na koncu vidimo, da terapeut in masiranec na mizi imata morda celo isti srčni utrip, morda isto dihata sinhronizirano, ker sta se najdla na isti valovni dolžini. Ne? In takrat je po mojem najboljša tudi pretočnost energije, pretočnost, tudi bolj ti zaupa, se počuti varnega, ne. Takrat se dogajajo zelo zanimive zadeve. Ja, nekaj tako razmišljamo, ne, v bistvu mu pač čistiš mišice, ne, v bistvu mu glediš po koži, ne, ampak dejansko s pogovorom, pa s tem zaupanjem, pa mu priješ pod kožo, ne, pod oklep. Ja, ne. Eto. Je pokole verjetno, aha, ja, to pa loči. To lepo povedano. Terapeuta ali kako, ne. To si zdaj zelo lepo povedal, ker je v bistvu čist res, da vsi imamo eno klep, ne, v tem današnjem svetu je tak, mladi se mi zdi še posebej, ne, jim sploh ne zavidam, ne, imajo kar oklep, ker zna biti na čase kar strašljivo, ne, toliko informacij imamo zdaj na voljo, informacijska, v bistvu revolucija bi rekla, z internetom, z vsem tem, koliko enih stvari se pričakuje, pa mi to vse vemo na enkrat z enim klikom na telefonu, a ne, in smo lahko kar hitro anksiozni, ne, in ta oklep, recimo pri mladih, ne, še posebej, ko sem masirala ali pa delala z našimi mladinskimi, ne, selekcijami, tam se čuti neka taka nesigurnost, itak, ne, adolescenca, še se malo spoznavaš, rasteš, ne, razvijaš, dozorevaš, itak se sprašuješ, se dvomiš in ta oklep je večji, ne, teži, manj si svoboden, nisi šel še čez tisto, bi rekla, nevihto, ne, ko čez nevihto pol prečistiš stvari v glavi, pa si zastaviš nekak, čak malo, tu sem dober, tu nisem, najdem neke svoje močne točke, pa se rečem, držim se jih, ne. Ja, se to verjetno pride takrat, ko nimaš več energije za vzdrževati tak klep, ne, verjetno, poles moraš neki mor spremeniti, ne. V nekoga je fajn, da prideš. Ja. S terapeutom na mizi, ne? Prej pa narobe dihaš, kad mu ne pomagaš, ne? Se pravi, če si predstavljam, da ti greš, a ne, čisti mišice, ti je trd. Ne? In... Ja, zanimivo, to tudi, ne, morda mladi niti ne vejo, da so napeti, ne? Napetost telesu je zelo relativna, ne? Zdaj lahko bi rekli, da marsikdo, ko pride na mizo, veš, pa že se ga dotakneš, pa mu že vse popoka, veš, mu tako, ojoj, neka sprostitev se je tako zgodila, ne. Si misliš, ojoj, to pa je že bilo prav potreba po dotiku, a ne. Ampak se mi zdi najbolj pomembno pa to, da začnejo, da jih morda informiramo, terapeuti, informiramo, morda ozavestimo, da se začutijo, ko so napeti, da začutijo, aha, čak malo, ramena imam preveč gor, sprost, spust, ujamem se v plitvem dihanju, ok, počas, že to, da se ujameš v tem, da se čutiš svojo simptomatiko, že lahko nekaj vplivaš na to. Ne? Če si v okolju,
ker ni potrebe, da bi bil tak. Ne? Ja. Ja, ja. Zdaj, recimo pretekmo ali pa to, kar moraš biti malo bolj verjetno, ok, ja. Si v nevarnem okolju. Ne? Tako je. Če si v okolju, kadar ni potrebe, potem pa si še zmeram v strd, ne? Tako je, takrat se treba sprostiti, ne? Če se lahko, če se tega zavedaš, pa potem, če se tudi znaš, verjetno, ne? Zdaj, ja. Verjetno, če je eden tak pri tebi na mizi, ni razloga, da bi bil trd, ne? Veš kaj, razlogo imamo več, vsi imamo neko svojo zgodbo. Veš, to moš vedeti, da ko pride marsikjer terapeut, bo tudi sam priznal, ne? Pa o tem ne govorimo, ne? Ampak ni samo fizika, ne? Tukaj je predvsem pogovora, ne? Predvsem gre za to, da morda spostaviš nek stik, neko skupno izhodišče, da se vak malo pogovoriš, da vidi oseba, da nisi zmaje na drugi strani, ampak si tukaj z namenom, da olajšaš to neko, da ta oklep lažje spusti dol. Zato, da ko gre recimo na vodo, tako kot je recimo v enem od prejšnjih, mislim, da je prvi podcast z Perotom bil, ko si ga imel, ne? Ko je tako lepo rekel, ko imaš trening, ko imaš off, je off, ne? In ta off, res mora biti off, ti moraš res biti sposoben dati tisti relax, ne? Ne biti v enem simpatičnem živčevju, pogonu, tist na polno, ko se prazniš, ne? Zanimivo, ne? Ja, definitivno. Zdaj, ok, recimo zdaj mladi pa nimajo vsi možnosti, dajem, da bi hodili na fizioterapije, na masaže, pa čutijo, da so pač ali zakrčeni, ali da je, se pravi tudi po treningu, ne? Uh-huh. Zdaj, za samo pomoč, recimo, uh-huh. Palcem, recimo, kaj svetuješ, kako se, zdaj, če lahko prvo fizično, no, potem pa tudi mogoče, zdaj, če so že malo našli to temo, ne, da je fizika tudi povezana, tudi seveda se telo je kompleksna stvar, ne, kako si lahko pomagajo, recimo, sami? Zdaj vemo, te valčki so, ne, ja, ja. Prvo kot prvo bi rekla najprej v bistvu prisluhni trenerju, ki ga imaš, ker ti verjetno že trener sam da neke istočnice, ne vem, stretching je verjetno del trenažnega procesa. Prvo itak ogrevanje, ne? Potem glavni del pol na koncu ohlajanje in stretching. Zdaj goriva čist ena vadbena enota, ne? Zdaj če pa se čist v eno tako resnico vsega skupaj spustim, ne, pa bi rekla, da ko je trening, bodi z glavo na treningu. Ne. Če sediš v čovnu, pa imaš v rokah veslo, ne, pa razmišljaš, jo, jutri imam kontrolno nalogo, ali pa jutri ocenjevanje, preverjanje znanja, ne vem, a veš, pleta se ti vsega Boga po glavi, ni v redu, nisi z glavo pri stvari. Ne. Zdaj, če to napeljem tudi na regeneracijo, ne, je čisto ista stvar, ne, v bistvu manj je več, ne, se pravi, drž se tega, ne, ogrevanje, ta struktura je vredna zlata, ne, drž se tega, da imaš res tisto rutino, ponavljajočo se, tam boš kontrolo, tam dobiš kontrolo, ne, se pravi, imaš stvari, ki jih lahko nadziraš in v njih pol lahko rasteš, ne, zdaj, ogrevanje, počasi stopnjevanje treninga, pa pol na koncu ohlajanje, regeneracija in pol konc treninga. In pol, ko ti prideš domov, pa še vedno čutiš neke posledice na telesu, muscle fever, a veš, zašponano celo telo, morda si čist, morda te celo kaj boli, ne, v nekih ekstremnih situacijah. Takrat se ne tega, bi rekla, potlačiti, a pa dati v nič, ne, ampak prisluhni telesu, ne, ker en čas bo telo samo malo zapiskalo, ne, pa bo piskalo, dokler mu ne rečeš, se mu ne odzoveš na to piskanje, ne, čim pa ti ignoriraš to, pol bo pa začel že bolet, ne, in poškodbe in tak naprej, ne. Tako da, ta povezanost telesa in uma je ful pomembna, ne. Pol pa kaj narediti, ne, ok, vidim, zaznam, nekaj je v telesu, zdaj napet hrbet, ne vem, ramenski obroč, vrat, zjutraj se zbujam, takšen pa takšen. Je, zakaj si ne bi ene yoga mat dal na pred posteljo, tik pred posteljo, stopeš gor, nimaš izgovorov, moš narediti dve, tri vaje, da se raztegneš. Če te zadnja loža zateguje, če so to ramena, če so to orodja, so, mislim, da jim čist znana, ne, od raztezanja do v bistvu raztezanja z valčki, pomočjo, ne vem, vibracijskih pištol, a ne, masažnih teh, pol masaža, samo masaža, včasih je led, zdaj so te ice bath, so zelo zanimive, ne, ko sam sebe prekašaš skozi to, ko greš v ledeno kopel.
Ja, pozabila sem hidracijo. Ne? Ja, to sem te hotel vprašati. Hidracija, pitje. Ne? Pol pitje, spet ne samo voda. Ne? Moš vedeti, da telo, če se veliko potiš, moš poskrbeti, da dobiš elektrolito note. Ne? Pol te vprašajo, jo, bom si kupil za en, ne vem kak, drag tist hobok, a veš elektrolitov, ne vem kaj, ne, veš, si mislim, dajte si sam en kozarc vode, stisni limono noter, daj eno čajno žličko soli noter, zmešaj. Če rabiš med, daj mogoče malo medu noter, pa imaš elektrolitsko mešanco, to je to. Ne. Pa jo imaš doma, ne, da telo dobi spet dovolj elektrolitov. Ne. So mišice, da niso... Ja, da sploh spelje mišica kontrakcijo pa sprostitev, ker gre, ne, za ciklično dinamiko kontrakcije, sprostitve, ker če si ti skozi napet, si v spazmu, ne, in nimaš optimalnega, ne, v bistvu uporabe, ne, mišic, ne. Tako da ja, del, najbolj pomemben del regeneracije pa se mi zdi spanje, ne. Spanje je pa nekaj, o čemer zadnje čase morda malo bolj se govori, ne? Ampak recimo pri mladih, prvo, kar bi rekla, dajte telefone ali pa te digitalne naprave ven iz spalnic. Ne, ne iti, zadnja stvar, ki si jo videl, preden si šel spat, da je bil telefon, ne? Ampak je ta modra svetloba, ampak je, ne vem, greš spat s knjigo, ne? Nekaj, kar te pomirja. Ne? Če veš, da je, recimo pri športnikih, sem večkrat videla, da ima marsikater športnik težave s spanjem. Ne? To me je potem vedno začelo malo skrbeti, ker tukaj, to je kar rdeči alarm, ne? To ni zanemarljiva zadeva, ne? To je ta nek čas, ko se telo, um, podzavest, vse se obnavlja. Ne? To je tist čas, ko v bistvu največ naredi telo za to, da pride lahko naprej, da se zgradi za naprej, za drug dan. Ne? Ja, pa tudi, da imaš vse faze spanja, ne? Tako kot dips, ja. Se pravi, ja. Pa REM, ki se mi zdi verjetno najbolj pomembno, ne, se pravi, da se odključiš, ne, ja. Verjetno dosti, kad se vidi pri športnikih, ki trzajo, ne, ki drsajo. Ja. ja, zanimivo, no, tako da ja, tudi, veš, zdaj, ja, valj, da imamo za ure, s katerimi merimo svoj puls, svoje te, ja, veš, bi rekla, fizične parametre, super fajn, ne, fajn, merimo lahko tudi spanje, ne, to je tudi dobro, ampak včasih jaz rečem, rabiš sem kmečko pamet, zdravo kmečko pamet, pa poslušaš svoje telo, veš, se ti zjutraj zbudiš bolj polne energije ali te bolj, ali te prazni, ne, in narediti, biti pogumen, pa si prisluhniti, pa morda sam sebe v okolju, v kjer si, ne, doma, kjerkoli, ne, morda kaj spremeniti, kaj je v tvoji moči, da lahko prispevaš k svojemu boljšemu zdravju, ne vem, fizični pripravljenosti. Ne, zdaj govoriva samo fizični, ne, nisva govorila nič o tem, da bi morda recimo pred spanjem človek ne gledal kakih dramatičnih stvari, ne, da so misli bolj umirjene, ne. Da je recimo, jaz eno vajo delam vsak večer, pa je neverjetna, ne. Pred spanjem, morda če jo zdaj tle delim, ne, se mi zdi, vklopim filter, jaz rečem, ne, grem zvečer se vležem spat, ne, diham skozi nos, vdih, na vdih, pomislim na nekaj prijetnega, pozitivnega, morda kar se je danes zgodilo, morda nekaj, na kar upam na jutri, pojutrišnjem, ne, na nek cilj. Z izdihom pa spustim neko težo, ki je bila v današnjem dnevu, neka težava, morda, ne vem, neka nevihta ali pa kak konflikt ali pa veš, neka slaba stvar, ne, in jo z izdihom spustim, ne. Tako, in jaz temu rečem, da je to filter. In se mi zdi, prideš na eno tako, če to rutinirano delaš, če delaš to vsak večer, prideš na eno tako zelo močno zadevo, ko jo imaš sam sabo in imaš kontrolo. Tu se mi zdi, je najbolj pomembno, da se gibaš v področjih, kjer imaš kontrolo. In to te tako opolnomoči, to te daje, tisto, ko si na štartu, recimo kot tekmovalc, te da tis čak malo, sam sabo pogovor, veš, čak malo, alo, vse smo v redu, ne, gremo naprej, ajde, gasa, ne, veš, imaš tist, si na zeleni veji. Veš, kje imaš naštelo na homeostazo, ne, se pravi, lahko da imaš zelo visoko, ne, se verjetno zaradi tega moraš gledati te filme zvečer, nasilne pa to, ne, se pravi, moraš tudi homeostazo verjetno spuščati pokaz dola, ne, se pravi, da sploh preneseš ta mir zvečer, ne. Ja, to si zdaj dobro povedal. Ta tišina zna biti kar težka, ne, ker tukaj se moraš soočiti sam s sabo. No, zdaj,
Recimo pri športnikih, ki so to naredili, ne, so naredili preskok. Ne. Tisti, ki so šli čez, da so se sami s sabo soočili, so naredili preskok. In recimo zelo zanimivo, Pero je zelo rekel, zelo dobro rekel, spet se navezuje na njega, neverjetno. Je rekel, vse bistvo največji konkurenci, sem sam sebi, a ne? Čist res, ne? Ne, to po moje je res, ja, če se pravi, če ti to regeneracijo, se pravi, če ti homeostazo zvečer spustiš dost nizko, da umirjen zaspiš, je tudi telo sproščeno, se pravi, te mišice niso napete, a ne? Zdaj, če ti zaspiš s filmom, kjer se pobijajo ali pa tako, ne, boš zaščiten celo noč potem še zakrčen in bo mišice v bistvu, kot da bi delale bi, kot da bi tekel, ne, in potem se zjutraj zbudiš utrujen, niti nimaš, ker to je bilo tudi moje naslednje vprašanje, niti nimaš želje po spontanem pretegovanju zjutraj, ne. Ja, se tudi zmeram bolj zgubila v današnjem svetu, ne, da bi se spontano pretegnil zjutraj, ne, tako kot če gledaš, ti imaš mačka ti. Ja. Mislim, ne unega mačka, kadar greš žurat. Ne, to pa že dolgo ne. To pa že dolgo. A, mačka, ja. Ja, in moj maček se skozi pretegne. Jaz skozi se smijem, ker si mislim, maček skozi, veš to našo lupino, v kateri je naše telo ujeto, ne, on čuti napetost in mora raztegniti. Ne. In to se skozi, ne glede na to, kje je. In zazeha na polno, pograbi ta zrak, spusti ven, pretegne se, a ne, to živali to delajo skozi, ne. Mi, ki nas kaj tišči, ne, mi smo pa ujeti, veš, v tistem, ne, čak malo, zdaj se moram obnašati, zdaj se tle ni primeren čas, ni primeren prostor. Ja, seveda je, ne, prisluhen si, daj nared, ne, nared streč, ne, recimo še posebej kaka potovanja, letališča, ne, tam se mi zdi nuja, ne, ko se to potuje s športniki. To se mi zdi zelo zanimivo, ne, ko smo prišli, eno, kaj smo imeli, svetovno prvenstvo iz Rija, ko smo šli, ja. Pa je dolgi let bil, pa smo prišli do Amsterdama, let je bil Rio-Amsterdam, pa smo tečene noge, vsi fertik. Ja, nič, ne, noge v luft, dekce na tla, a veš, samo masaža, regeneracija, a veš, nared neki, ne, ker se to akumulira, vsa ta, ne, to se ti bolj pozna čez 2-3 tedne, če zdaj ne reagiraš, ne. E, tudi časovno razliko, ne, se s tem skrajšaš v bistvu to, ta jet lag, ne, jaz imam izkušnje, ker sem ogromno letel na druge kontinente, ne, se pravi hidracija, ne, že 3 dni prej, pred letom, da si dost pil, zato je potem ta jet lag zelo krajši. Ja. Če pa nisem, ne, boh nadej, da je bil kakšen alkohol zraven, ne, pa tudi 10 dni traja potem jet lag, se zbujaš pa ogromno teh težav z spanjem. Ne. Ja, zanimivo, ja. Zdaj, vprašanje je, koliko se tega zavedaš, ne, koliko res opazuješ svoje telo, ne, se pravi, tudi, se pravi, ko si na mizi tam, ko si, se li zdaj, naprej, če greva, ko smo že pri mačkah, ne, ali pa pri živalih, ne, se pravi, oni skrbijo za svoje telo, ker je v bistvu to njihovo orodje za lovljene hrane, ne, ok, zdaj, verjetno ti tvojemu mačku vseeno prineseš brikete, ne, ja. Sem, če se mogo pa miši lovita, ne, more pa imeti na nabrušene kremple, more imeti telo pripravljeno, da lahko ujame eno hitro žval, ne. Da jaz, recimo, tako si ima predstavljam v puščavi ali pa tam levi tigri, ki so, ne, v bistvu on počiva cel cajt, ne, tam se preteguje, liže si te mišice, ne, kot da bi se masiral, se mi zdi kdaj tako, ne. V bistvu se pripravlja telo, da bo skočil, da bo ujel plena, ne, in mogoče podobno bi morali delati od športniki, a ne, se pravi, dost bolj prijazno delati svojim telesom, kot ja. Pa dostkrat vidimo, da je dostkrat samo destrukcije se dogajajo, a ne, da v bistvu se uničuješ, a ne, skozi šport ali pa skozi, a ti opažaš kaj tega, ali? Ja, to je zdaj, ne vem, zakaj mi je zdaj misel pobegnila v to, da recimo čisto odvisno od discipline, to definitivno opažam, ampak recimo zdaj si predstavljam hitro športno disciplino, kjer minuta pa pol dve maks,
traja tekma. Tam je v bistvu največ mišičnih enot ujetih, kontrola glava, koncentracija, fokus. Tam je velik energije v kratkem časovnem obdobju, treba dati ven, ne? Na polno. Ne? In potem tukaj gre za to, da v bistvu ti greš čez, ful čez sebe. Ne? In pol čas, ko ga imaš off, ko si ti res sproščen doma, ne vem, off, prosti čas, mora biti pa tako, kot te mačke, ne, divje, ki ležijo, pa tam se ti zdi, da so čist lene, ampak ko pa pride recimo plen, pa gasa, nimaš kaj, ne, napolno. In tu je ta relacija, ne, zelo zanimiva povezava. Zdaj, recimo, kaka disciplina, kjer je pa dolgo, veš, dolgotrajna, ne vem, zdržljivostna obremenitev, ne, 50 minut plus, ne, tam pa spet malo drugačen pristop k regeneraciji, ne. Spet, a imaš bolj fokus na hitre mišične enote, a imaš bolj na ne, daljše mišice, ali čist spet, kak izkoristek potencijalne energije je. Ne. Zdaj, recimo, pri teh naših kajaku v divjih vodah bi rekla, da še posebej ta interakcija z vodo, naravo, to je taka nepredeljiva zadeva, jaz jih prav občudujem. Ne. Še posebej to, v bistvu, narava je, ne, to je šport, ki je, to je najlepši šport, se mi zdi, en najlepših, v bistvu si v naravi, pustimo to, da zdaj recimo, ko je zima, ne, minus, imaš tiste rokavice gor, ampak jaz jih še vedno vidim, da so bosi, pa ne vem kaj, pa si mislim, to so ljudje, ki so prizemljeni, ne, to je stik z naravo, ne. To marsikjer dvoranski šport nima se kaj primerjati. Ampak s tem, ki so povezani z naravo, bi rekla, da so tu bolj povezani s sabo. Tu bi rekla, da je bolj povezano s sabo, ki ni ta izolirana situacija, ampak ti si v naravi. Ne? Ne? In tudi slišiš bolj verjetno svoje telo, poslušaš naravo, slišiš veter, gledaš, veš, malo si bolj, kako bi rekla, asertivn, ne? Odprt si. Tak bolj življenjska situacija se mi zdi. No? Zdaj smo prišli na to področje, ki si tudi, v bistvu si ima povezala, zakaj se ukvarjaš tudi z to zvočno terapijo. Sem lahko vseeno še malo ostanemo tlele, ne? Ja, seveda. Kaj točno naredi masaža? Kaj je smisel masaže? Je to, da čistiš mišice? Okay. V bistvu čist po enih osnovnih načelih masaža, sam dotik, če se že tukaj dotakneva, ne? Dotik je itak primarna zadeva. Ne? Prva stvar, ko smo se rodili, nas so nas prijela, ne, ker je bil dotik prvi, pol je bil glas, ne, a je bil preglasno, pa pol dotik se nima veze. Ampak gre za to, da je dotik ena taka primarno orodje, ne, pol sprostitev, ne, sproščanje, umirjene, počutiš se sproščenega ob terapeutu, terapeutki, lahko si čist, lahko zaspiš, lahko zazehaš, lahko se čist sprostiš, ne, če se le lahko. Cirkulacija, ne, včasih te masaže niso glih tako sproščujoče, ne, včasih moraš želelati stvari, ki so zelo boleče, predihati zadevo, ne, spustiti eno, bi rekla, bolečino ven skozi dih, da tkivo dovoliš, da se sprosti. Cirkulacija, ne, predvsem prekrvavitev, da se ta naš sistem spostavi, da se morda možgani zaznajo, aha, tle pa imam neki, pa morda sem čist pozabila, ne, pa zdaj, aha, dejmo, ne, sprostimo, pol fascija, veš. Masaže večkrat pri naših športnikih niso samo, se pravi, sproščanje, so bolj, zdaj ti, tudi sam veš, ne, masaža pred športnim nastopom je predvsem ogrevanje, priprava temperature, tkiv na delovno na obrate, ne, zato da stvar ima čim manjšo možnost za poškodbo oziroma da ima lahko čim večji potencial za izkoristek teh mišic, ki imamo. Po kaki treningu ali pa nastopu tekmi, pa je spet regeneracija. Ne. Zdaj lahko, da sem pozabila kako ključno zadevo. Veš, kaj sem te hvala to vprašati? Se pravi, ko ti masiraš mišico, ne, greš. Se pravi, kaj dostkrat recimo po masaži se potem slabš počutiš, ne? Misliš terapeut ali misliš oseba? Ne, oseba, ne, fizično. Ja. Se pravi, zdaj ta, bom rekel, svinjarija, mlečna kislina, ki je v mišicah, ne, jo ti spraviš nazaj v obtok, v jetra nazaj, ali... Ja. Masaža je podobno. Zanimiva istočnica. Ja, v bistvu, masaža ni vedno...
ravno v teh primerih, ja, laktat mlečne kisline se izloča in to je treba čim prej cirkulirati naprej, sprostiti. Zakaj? Zato, da se čim manj tega, bi rekla, nalaga, ne, v telesu, da se čim prej spuče ven, zato da telo čim prej lahko svoje enote, mišice, tetive, kakorkoli cel ustroj, da lahko spravi v pogon v čim krajšem času. Ne. Ta mišična napetost je ponavadi, temu reče Američani, delayed onset muscle soreness, ta DOMS, muskel fiber po domače, traja od 48 do 72 ur, ne. Različno od posameznika, zelo odvisno. Spet regeneracija, hidracija. Kaj delaš, ne? Zdaj, če greš sedeti na kauč, bo verjetno to trajalo dlje časa. Ne? Tako, takrat je treba kak iztek narediti, kak lažji, da se stvar v pogon spravi, tudi masaža, ne? Da stvari spravimo skozi. In ja, ni vedno fajn, ne? Treba iti čez to, bi rekla, težko stvar, ne? Bolečino. Pa se mi zdi pripravljalno obdobje je najbolj polno bolečine. Ne? Po teh hipertrofičnih treningih, ko ti mišice na polno grejo, ko delaš na masi, a ne? Pol to maso spraviti v nek pogon z neko tehniko. A ne? Tu ta prehod včasih, ne, ki se ti zdi, da ti živčni sistem ne sledi, so ker ima zdaj nove motorične note, gibalne note in jih je treba oživčiti. A ne? Spet ta repeticija. No, pol pa gre, ne? Pol pa počasi koordinacija gre v eno optimalo. Ne? Tu se mi zdi, da to mladi začnejo razumeti, da ni, vsaka faza prinese nekaj sabo, ampak pol na koncu pride do tega, da ko prideš pol na štartno linijo, če slediš trening, v bistvu vsem fazam trenažnega procesa, ne? Vseh tem ciklom, ne? Z najboljšim namenom, ne? Če prideš in res slediš, ne? Prideš zelo dobro pripravljen, prištima na štartno linijo. Ne? Se pravi, namen je v bistvu, da čistiš mišičevje, a ne, da v bistvu to še enkrat predelaš ali pa gre ven. Ne. Da gre čim hitrejši proces je, da se pospeši obnova in s tem tudi, ko smo obnovljeni, potem je čim prej ravnovesje in naslednji dan smo bolj sveži. Zdaj to je v bistvu s pomočjo tuje energije. A ne. Se pravi, ti si mogla dati energijo, da si to... Ja. Terapevtka. Kaj lahko sam, recimo, jaz se spomnim, mi smo imeli na Japonskem enega fizijota, ne, ki jih ni hotel zmasirati, če prej niso naredili svojega, se pravi, če se ni šel začel razteči, če ni dospil, če ni delal. Prav. Se mislim, da vem, kater fizioterapeut je bil. Tako ima starejši, pa imel tudi sina, tudi on. Ja, se imam eno anekdoto na to temo. A, dobro, da se imam zlo. Bolj povedla. Ok. Ja, mislim, jaz se tudi spomnim, recimo, ko sem jaz delal s tem nemškim trenerjem, ne, ko smo delali, recimo, Rok Kuk pa Lovro Leban, takrat je bil Jernej Župančič, Jošt za krajšek, ne, sami deci, ne, delali so po 4 treninge na dan, ne, ampak oni so šli zvečer še pol ure teči, ne. To je bil pa moj trening, ko sem šel z njimi. Oni so šli za regeneracijo, zato da so drug dan lažje spet trenirali, ne? Da so se prav prečistili sistem. Zame je bil pa to trening, no? Ko sem šel z njimi, ker so bili res. Ampak ja, se pravi ta vzhodni nemški trener, ne, doskrat takrat nismo imeli ti maserjo s sabo pa to in so si tako pomagali. Ne? Se pravi, 5 zvečer mas teči. Dost pi, pa zjutri stretching se proprav spet na napora. Ne? Ja, zdaj lahko si pomagaš, kot sva prej rekla, od dihalnih vaj do stretchinga. Tako je, zdaj recimo malo sva pozabila tudi na to tehnologijo, ne? Zdaj imamo te masažne vibracijske pištolce, ki jaz sem se jih sprva tako malo sem bila rezervirana do tega. Zdaj bi pa rekla, da so kar zanimive, ne? Da so hitro te pripeljajo, hitreje te pripeljajo do tega, da se telo sprosti. Spet moraš znati, moraš sam sebe spoznati, moraš videti kako, a ne? Ampak ta mladi to hitro osvojijo, ne? Pol, kaka elektrostimulacija, a veš, površinska mišična elektrostimulacija, ne? Tudi zelo zanimivo, ne? Tudi spet, kaj je fora, ne? Mladi morda ne vejo, da je sam tist complex tense, ne? Ajde, vidimo to, ne? Reklama, gremo, ne? To je image, ne? V bistvu gre pa za to, da
aktiviraš mišične enote mimo ukaza možganov. Ne? Se pravi, gre za tale refleksni twitch čist po drugi liniji. Ne? In tu gre za regeneracijo. Ne? Zelo hitro, ne? Spet aktivacija mišice na eni taki čist, bi rekla, regeneracijski ravni, zato da se čim bolj v bistvu vse poveže, ne? In od inervacije in tak naprej. Ne? Pol, tako kot sem prej rekla, kaka, recimo tuširanje, že samo tuširanje, začneš s toplim tušem, ne, na koncu ohladiš telo, ne, zaključiš z ledeno vodo, mrzlo. No, se to sem da tudi hotel vprašati, ne, se pravi, ker si že prej omenila te hladne kopeli, ne, se pravi, no. Princip tega je, da greš ti v mrzlo vodo, da ti tok stisne mišice, da vrne to sinjerijo nazaj v obtok, ali je kaj? Vazokonstrikcija, tako, v bistvu gre zaradi aktivacije mišic, ki se aktivirajo v hladni vodi, ne, zato ker morajo zdaj poganjati, to je v bistvu stanje nevarnosti, to je neki alert za možgane in telo. Ne. To je v bistvu stresna situacija, v katero spravimo telo in možgane in zato začne cirkulacija, se pravi, ti v bistvu kapilarce se elastičnost zaradi mišične aktivacije se poveča in pretočnost se poveča, ne. V bistvu temu rečemo vazokonstrikcija, ne, se pravi, zožanje, se pravi, če ti tunel zožaš, je večja pretočnost. Ne? Ja, ampak jaz bi rekla, ne sem fizično, bolj gre za ta del, veš, ker ne greš sem fizično noter, ti, če tam ne dihaš, ne boš ven prišel. Ne? Ne, če si probo, jaz to recimo kar redno prakticiram. Veš, gre za to, da si sam s svojimi strahovi se soočiš, včasih te boli tak, da misliš, da te bo konc, ne? Ampak greš ti recimo na to neko dnevno raven stresa, v bistvu je artificial, ne? Telesu daš vedeti, da se znaš v teh umetnih situacijah kontrolira, tako ten trening, mentalni trening in spraviš se do te faze, da imaš stvar ful pod kontrolo, ne? Tudi v takih nekih umetnih situacijah, ne? In pol, ko prideš v eno res dejansko situacijo, ti je to lažje, ko imaš teh ponovitev tega dihanja v nekih šok situacijah toliko, ne, da si misliš, čak malo, se jaz to obladam, ne gremo, ajde, ponovi vajo, vdih, izdih počasi. A ne. Kaj ti priporočaš to, da grejo v hladno vodo? Zdaj, verjetno je protokol, kako se to dela. Tako je, počasi, ja, veš, tako. Verjetno je nek protokol. Se postopoma, čeprav mislim, da kajakaši tukaj so bolj vešči tega, kot bom jaz zdaj to rekla. Ne. Oni imajo Sočo, čak malo, če greš ti v Sočo, pa si tam... Ma jaz, oni so to ponovim koliko časa v vodi, ne, vse imaš neopren, imaš vse, sem še vedno, jaz mislim, da so bolj, so temu izpostavljeni, ne, so. Zdaj, recimo, ampak dobri učinki so tega, da greš v mrzlo vodo, je to, da čistiš mišice, da gre nazaj, nekaj je slabo, ne vem, a recimo, kar si prej rekla, če si na mizi, ne, pa si sproščen, pa ne. Ja. Na način, ne, terapeut ti pride pod kožo, zaupaš, si sproščen in je način, ne, pa isti učinek, se pravi, terapeut ti čisti mišice, ne. Zdaj, v mrzli vodi je pa, ok, verjetno spet ti čisti mišice, ker se pretok poveča, ne, sem pa nisi sproščen, ne, se verjetno zakrčiš kot obramba, se verjetno ločiš od telesa ali si, ne, sem To je zanimiva istočnica. Jaz bi tukaj rekla, da je predvsem to, da spraviš telo fizično v nevarno situacijo, se pravi hladno okolje. Ne? Se pravi, možgani imajo občutek, ok, če bo to zdaj dolgo trajalo, bomo mi zdaj, bo fertik. Ne? Torej, kaj gre, če ti ostaneš minuto, dve, ne vem, pravijo, da moš čim dlje, ampak jaz rečem po pameti. Ne? Predvsem pa sam sebe poznati. Začutijo nevarnost in ti v bistvu v tej situaciji iščeš samo kontrolo, samo regulacija. Ne? In ta samo regulacija skozi dihanje, skozi ozaveščanje, ok, vredo je, čutim svoje telo, a veš, ti v bistvu v takem trenutku čutiš po mojem vsak milimeter svojega telesa, še kako ga čutiš. Ne? In te situacije so mi zanimive, ker v današnjem času, ko živimo tako, da v bistvu čutimo vse druge, sam sebe, ne? In veš, recimo prideš kam, vstopiš v prostor, prašaš, o, zdravo, kako ste, ne? Vse na druge veš, napeljujemo, ne? Zdaj čist iz svoje situacije izhajam. Ne? Po mojem ima vsak to situacijo. Zjutraj, recimo, ko se pa zbudimo, pa si sam sabo, pa imaš špegl pred sabo, a se kdaj vprašaš, ej, kako si? A veš, da počekiraš, čak malo, check in, ne? Ej, kak sem jaz danes? A sem, joj, ne?
Veš, pa si, a si daš kako spodbudno besedo, ali si rečeš, ej, danes bo bad, ne, ne vem, joj, daj, gremo konc, gremo nazaj v posto. Ne, a veš, moraš nekako prebroditi, ne, ampak ta notranji pogovor s sabo, ne, tukaj nam manjka in tu recimo kakšni taki ledeni kopeli ali pa nevarni situaciji, kot je recimo hlad, moraš imeti orenk pogovor sam s sabo, ne, zato da stvar spelješ pod kontrolo, ne. In več, ko imaš takih novih situacij, ne, bodi si v čovnu, bodi si v življenju, kakorkoli, se pripravljaš na v bistvu si širiš obzorje, ne. Ja, je pa rutina, ne, rutina. Ne. Prav ni tako preprosto, da se vržeš na mizo in te masira in bo v redu. Ne. Dobro, Vse. meni osebno je najbolj preprosto. Jaz, ko grem na masažo, jaz se samo vležem, pa si mislim, oh, I am all yours. Kar Ja, daj, to imaš to že vse predelano, ne? Se je to. pravi, Ja. morate en drug pač popraviti ali pa rešiti ali pa Ja. ti sam delaš škodo cel cajt, recimo. Ja. Se spodbudiš, veš, jaz recimo s mladimi mladinske tele selekcije, začutiš, da so to v bistvu še, ko sem z njimi delala, ne, sem začutila, da so to še mladina, ki ni vajena, veš, tega, ne, in se v bistvu je ključno, je zelo ranljiva populacija lahko. Jaz rečem ranljiva, ker to so prvi stiki z, ok, masaža, neki taki tretmaji. In tukaj se mi je zdelo, ko sem imela eno tako vlogo, ne, sem toliko bolj bila, bi rekla, prizemljena, bolj sem se probala biti čak malo, veš, počas, odgovornost. Veš, že s tem, kako ti pristopaš, te začutijo, a ne, in jaz bi rekla, da takrat, tudi ko te opazujejo, pa sploh ne veš, da te opazujejo, se največ, veš, največ naučijo. Po drugi strani pa recimo, ne, ker si rekel, kaj lahko sami naredijo, ne, mi recimo trenerji, terapeuti, ne, jaz vem, mi smo šli, čakaj, kje smo bili, pa smo bili Hohenlimburg, ali kje smo bili, pa smo šli trenerji teč, a se spomniš? Se tudi to so videli, če vidijo športniki, da gremo trenerji teč, ne, vidijo, aha, glej, skrbijo za svoje, za zdravje, grejo, naredijo, že ta zdrav življenjski slog z zgledom, ne, veš, vidijo, koliko si nabašeš hrane, kaj ješ, a imaš alkohol, a ga nimaš, se to ne pomeni, da nisi zdaj, da se ne možeš sprostiti, pa si, ne vem, en deci vina privoščiti, ampak, veš, ti si tam zgled, ne. Ja, vloga fizioterapevta v ekipi je res zelo pomembna, ne? Ja. V bistvu največkrat se okrog njega zbira, ne? Plus tega, da ima največ informacij, ne? Se pravi, Ja, je vezni, je vezan vezni še člen. med vodstvom, pa med Ja. tekmovalci dostkrat, ne? Zato sem tudi ko sem šel na olimpijade, sem zmeraj hotel imeti enega fizioterapevta istega zdraven, ne? Ker on v bistvu da vas informacije, kako so tekmovalci, a ne, a je v redu ali ni, a je že bolj Ja. vrčen, a je že, ga je že strah ali ga ni. To je To zanimivo. se čutiš tam na mizi in lahko potem te informacije daš vodju ali pa trenerjem, da potem drugače Zanimivo, ja. tekmovni proces, a ne. Meni je to zanimivo, ker v bistvu v čolnu tekmovalc najbrž ne upa biti tako ranljiv pred trenerjem, ki ima avtoriteto. Recimo, ko prideš pa na mizo, ne, kot tekmovalc, tekmovalka, kakorkoli, takrat pa imaš tisto, veš, vsa pričakovanja, sam sebe razočaraš, ne vem, imaš eno tekmo ali pa kvalifikacijo ali pa, ne vem, si prišel v finale, ne vem, kakorkoli, drug dan te čaka tisto naprej, veš, step by step, ne. Veš, ti, ja, tudi če imaš, veš, včasih se ne, veš, na masažni mizi imaš pogovorov v različne, veš, greš. Včasih greš čist stran, predvsem zato, ne, tematika gre predvsem stran zato, da se glava čist, da te odpelje in nič narobe ni s tem. In pa veš, ko prideš nazaj, ne, ko ti skonc, ne, veš, wow, ne, tis telo, kot da si se mal, kot da si šel na eno potovanje, ne. Si dovolil eno, ne vem, odmikne. Ne, pa tudi vidimo, ne, fizioterapevti, ki ste na prizorišču, na tekmah, ne, se v bistvu imate res največ dela, ne. V Ja. bistvu ste prvi dol Ja. na prizorišču, ne, s hotela, ki ste prvi, nesete mizo dol, pripravite vse dol, za hrano skrbite, za hidracijo, ne, vse to prej je treba iti v trgovino. Pa si cel dan dol čakaš, ogrevaš, Ja. in zvečer se pa šele začne, ne? Ker moraš šele. Začer je pa na vratih od hotelske sobe seznam, pa tap, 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 tap.
Takrat grejo trenerji že na svoje terapije. Ti še ne začneš delati. Ne? Ja, ja. Pa dostkrat se pozablja to. Ne? Tudi tekmovalci, ne? Mislim, dobro, se verjetno bi tam že, ne? Imate neko spoštovanje med sabo, pa to, da tudi znajo ceniti ta vrstni red, pa vse to. Ne? Zdaj, pri starejših je to seveda že ti, Luka Božiča, že poznaš, kdaj kaj je rabel, pa Savšek ali pa Kauza. Ja. Že veš, kaj bo. Ne? Zdaj, pri mladih je pa verjetno res ogromno dela, pa pride ti vas tam uleže trd na mizo, pa prošila, kaj dosti. Tam pa tipaš, ne? Začutiš, probaš začutiti človeka. Včasih veš, tudi ni nič pogovora. Včasih je v bistvu tišina. Tudi to je včasih treba spoštovati. Ne? Jaz rečem, športnik pa ni nujno, veš, vedno ne bo to skozi nego pogovor, ne. Včasih je tišina, pa je to, veš, pa je tista neka, kaj bi rekla, včasih je to strašljiva tišina, včasih pa je to tist, glej, ne rabva besed, ne, pa si vse poveva, veš, tako zelo zanimivo, no. Se sam veš, ko imaš tekmovalca zjutraj, recimo je finale, ne vem, imaš, pa ga pogledaš zjutraj pri zajtrku v hotelu v oči, pa si misliš, danes bo pa ne vem, če bo, ali pa danes pa se mi zdi je dober feeling, ne. Veš, imaš nekaj, ki jih začutiš, ne. Čutiš, čeprav mi smo, kar sem jaz delal z najbolj vrhunskimi tekmovalci, smo imeli rutine. Si probaš biti že pretekmo že v rutini, a ne, pa je tam zmeram isto, a ne, se pravi. Neko varnost, ko se počutiš varno, tudi ni nekih takih vprašanj, ne, kako si, ker če začne razmišljati točno, kako je takrat, verjetno ni lih, ne, se, to je Židaršič govoril v podcastu, ki je bil, ne, da ne me sprašovati, kako sem, ko grem na štart, ker nisem dobro, ne, sem bil, ne, taj, to je on takrat, ne, mogoče tako biti preveč noter. Odvisno, no, spet odvisno, ne. Vse to more biti tako kemija med tekmovalcem pa trenerjem, ne, zdaj tisti, ki ga poslušajo. Štart včasih zgleda, kot da ga pelješ pod giljotino, ne, včasih gre pa pač z veseljem, ne, ali pa, ne. Ja. Pa se pa razlikuje od športnika do športnika, kake recimo, kaše kanuiste, kanuistke, veš, so rabili pogovor tik pred štartom, ne, so te rabili zraven za to, da so to nek šunder v glavi, da so imeli neko distrakcijo, da polko je šla šel na progo, da je pa šlo gasa, ne. Veš, pri kakih si pa začutil čak malo, niti ni bilo treba, nač sam veš, ok, pust me. Ne, to je treba vedeti, ne, in to je ta neka integriteta posameznika, ko jo moraš znati začutiti. In tudi športnik, recimo ta mladi, ne, morajo znati sami pri sebi se preuprašati, ne, zakaj jaz zdaj rabim trenerja, da se z njim pogovarjam ali pa terapeuta ali kakorkoli, ali lahko jaz zahtevam, postavim mejo, pa se rečem, čak malo, jaz imam zdaj vizualizacijo, pustite me pri miru. Tudi to se mi zdi neka zrelost športnika, mladega še posebej, da zna postaviti mejo, da si reče, čak malo, to je za moj čas, jaz se moram zdaj skoncentrirati, da si kar zgradi ta neki rutinski čas, kar reče, tak malo, se malo umakne, naredi tisto vizualizacijo, veš, tisto vse, ima tisto svojo, ne. Ja, to spoštujem zelo. Ja, to spoštujem na velikih tekmah veliko krat težave, ne, ko recimo sploh na olimpijadah, ko pridejo kakšni ljudje, VIP, akreditacijo, vstop do povsod, ne, in ti lahko pride do tekmovalca med tekom. Ne. Tu bi jaz avtomatsko hotel zaščititi športnika, tu smo zaradi njega, ne? Ja, tukaj smo imeli, jaz sem kar prišel kar z enimi ljudmi že v konflikt zaradi tega, ker jih pač nismo pustili do športnika v tismo obdobju, ne, pa tudi napake smo delali še v Londonu, ne, ker so pa prišli eni do tekmovalcev, ne. Šval stvari, kar pač niso zagovoriti pred štartom, ne. Tako da ja, se tle in fizijo pa ima zmeram dostop do tekmovalca, ne, in mora biti dosti tudi on zrev, ne, da ve. Tako da ve, kdaj stopiti nazaj, kdaj pa, veš, ti si tam, če te rabi, pride do tebe, ne. Ja, so pa situacije, veš, so pa situacije, ko moraš, ne vem, se mi je že zgodilo, pa ne v kajaku, ampak recimo v skokih, ko je bilo treba zaropotati. Ja, ko je bilo treba zaropotati, pa reč, alo, dej, alo, a veš, zakaj si tle, dej, dovolj je zdaj, ne. Veš, zdaj pa glavo na mesto, pa gremo, ne, veš, ne vem, veš, spet oceniti situacijo, ne, zelo tanek led je, ko hodiš po njem na takih situacijah. Dobro, zdaj so pa že kar dolgo časa že govorilo, no.
Ampak tako, zdaj, kar spoznaš, ne, ljudi pa to. Jaz se pa tudi spomnim, imaš pa tudi še globlje ti, zdaj so že pri temi malo smešnih. Imaš pa tudi globlje pristope. Ja, ja. Pa veš kakšno anekdoto mogoče, no jaz se eno spomnim z Augsburga, ne? Ja. Sem te videl zjutraj, ko si prišla na prizorišče prva, jaz sem tudi ponovadi zmeram prvi, jaz sem takrat delal sicer z Japonci. Ja. Me niso odzdravila. Pa sem potem ugotovil, da nismo mogla, kako poveš kako. Ja, ja, ja. V Augsburgu smo imeli, čak mislim, da je bilo v soboto, je bila še, so bili kajakaši finale, potem pa v nedeljo so bile, so bili kanuisti, kanuisti, ja. Ja, nač, v soboto smo šli, mislim, da je Pero takrat zmagal. Mislim, da je Pero zmagal takrat, nisem ziher. Skratka, šli smo na, pa Eva je bila, mislim, na štengah. Smo šli ven žurat, mislim, žurat, pač, ajde, gremo proslaviti, ne. Pa jaz sem bila zadolžena, da peljem kombi, ne. In da peljem, ne, da se oni sprostijo. In zadeva je bila zanimiva, ker smo punce, tam je bilo pa pol v tistem diskaču, bilo pol, mislim, so se vse reprezentance zbrale, to je bilo reunion tam, ne. Enač, pol smo plesali, ne, na plesišču, mislim, da smo bile Eva pa Urša pa jaz smo bile glavne. Peli smo pa itak, da nam je zmanjkalo glasu, meni še posebej, jaz sem bila pol drug dan brez glasu. In pol drug dan sem mogla biti, je bil Beni na štartu, itak je rad imel, tako kot vedno, da ga prej prideš ogret, ne, itak prva pridem dol, tako. Direkt. Ja, in ja, ja, jaz sem tist, ne, veš, brez glasu, ja, ne, a veš, tist, pol pa, mislim, da ne sem, kako me pravi, mislim, ne vem, če me je sploh prašal, mislim, da me je sem pogledal tak nagajivo, ne, češ, v redu je bilo včeraj, ne. Ja, ja, v redu je bilo, ne. Predstavljam meni. Vsi, ne, sem ampak brez glasu, veš, zvoka ni bilo, slika je bila. Ja, to je bilo zanimivo, ne. Zagaš, kaj si rekel anekdota, ne, prej, kaj sem ti rekla, da sem se spomnila, ne. Japonski fizijo, čekaj, kje smo bili? Ja, vem, kaj ima sina, kaj je bil sosedna soba, v Siju. Ja, ja, bos, smo pravili bos, ja. Ja, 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 eto. Nekrat me je bil kujer. Ja, ja. V Španiji smo bili, čekaj, svetovno prvenstvo je bilo, pa je bil sosedna soba v hotelu od mene. Ja, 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 se, mislim, da se spomnim, ja, ja. Ja, jaz sem bila čist na koncu, ne bi bil tam na vogalu. Še njemu. Ja, to je bilo to. Kaj je bila fora? En dan mi je listek dal pod vrata, tam proti koncu je bilo. Listek pod vrata, z eno po, tako v bistvu, Google Translate slovenščino, pazi, Japonc, ne. Slabo. Jaz gledam, kaj je zdaj to, veš, nedoločniki, ne. Pridete, moja soba, jaz masaža vam, veš, zatrkni. Ej, ja, nač pridem noter, ne, predtem sem se pa itak z našim izmenila, ne, do takrat sem poštimala vse, sem prašala, če še kdo kaj rabi, ker bi jaz pač vzela si eno urco off, ne. Ok, ni problema, ne, taka tišina ratala, ne, jaz grem temu potrkam tisti uri na vrata, ne, fizijotu. Pa se, ja, je govoril kaj angliško, zelo malo, ne. Abo, ne, ne, ne. Tako da, v bistvu, jaz sem prepustila sem samo, ne, in kaj je naredil, ne. Ta je bila zanimiva, ne. Itak najprej me je tako, ni masiral z masažnim oljem, ampak z tem baby pudrom, kar mi je bilo pa neverjetno. Ne, tega nisem še prej videla. Super je bilo, ne. Pol, kaj je bila fora, ko me je polegal, najprej mi je dal akupunkturo za obraz. Na obraz mi je dal akupunkturo, da tele igle, pol pa začel štose v tej čudni angliščini razlaga, da sem se pol hitala. In sem mislila, zdaj vem, zakaj ti meni štose razlagaš, ker me štona, ne, ne možeš. Ker si kaj, ne. Skaka, ta terapija je bila neverjetna. Neverjetna. Drugo jutro pridem dol na zajtrk, itak si že doli za mizo, ne, in se mi smejijo, aha, danes pa boljše še zgledaš, ne, bolj mladostno, so mi rekli. So se mi se kaj zgodil, ne, kaj sva te delala, ne. V bistvu mi pa je akupunkturo za obraz delal, zacrknite. A dela pa z vsemi najbolj vrhunskimi športniki na Japonskem. Ej, dober je. Meni je bil dober. Kaši, on mi pa to.
Ja, najdu mi ene stvari, veš, ka, ja, tukaj tole ono, ne vem, kaj vse mi je najdu, jaz tisto, oh, Jesus, veš, kaj te najde, moro. Prepoznati. To je neverjetno. Včasih tudi besed ne rabiš, kaj dost, ne? Ja, en posin je pa, mislim, da en boljših sablačev na japonskem. Ja, imam pa treniral v Parizu, ja, tako da imam. Wow. To zanimivo. Zgodbe, ja, tam. Se grejo zdaj proti koncu. Imaš kakšen nasvet, no? Zdaj se, mislim, da smo obdelala, no? Kako si sam pomagal, zakaj je masaža, ne? Ja. Se pravi, še ima globlje, ne? Da nisem, da je tudi razlog, zakaj si zakrčen, zategnen, ne? In ti v bistvu tudi to prepoznavaš in hodiš za oklep, ne? Mehčati tudi, ne? Pod kožo. Ne vem, imaš mogoče kakšen nasvet. Prvo imam še jaz ten nasvet, ne, ker gleda to, da sem kašica in ne id Sandro igrat košarke. Če imaš moče nego. Jaz sem to probal, pa sem se pole zdravil dva dni. Se igrala ena na ena. Kralja, ček, to je bilo pa Liptovski, ne? Čast, ja. Liptovski je bil, ja. Ja. Ja, basket je pa tudi ena stvar. Ali pa jo izberte v ekipo, no, če igrate košarko. Ja, to bi pa jaz toliko proti njej. Tako, back, play, to je to, krilo. Kakšen nasvet mladim, ki se spuščajo v kajak, kanu, ali športno splošno? Ja. Predvsem, kako ravnati s telesom, ne, v tem smislu. Je terapeut kot športni terapeut, kaj bi rekla vsem, lejte, to delite, pa ja. Ok, tako kot sem, pač ne morem mimo tega, ne, pač sem kot sem, ne. Mama rada v bistvu bolj minimalističen pristop, loti se ene zadeve, odloči se, kaj bi, kako bi, ne vem, zvečer, če veš, da si ful, recimo, da je težava napeto telo, a ne, ali pa težava bolečine v hrbtu, ali pa začutiš se, čez kolk te zateguje, ali pa čez koleno, ali pa položaj v čovnu ti ne ustreza, pa skušaš nekako, ali morda kake strukture sprostiti, zato da lahko dobiš to gibljivost, mobilnost v sklepu, da prideš s koleni še posebej, ali pa kolki gležnji. Se pravi, če veš, da je, odkriješ težavo in pol moraš najti rešitev. Zdaj veš, da je recimo rešitev, ok, trening, ne vem, sproščanje, kakorkoli raztezanje. Zdaj, če se lotiš tega, ne, daj se loti ene zadeve, pa jo res redno delaj. Se pravi, reci, ok, ta moj hamstring ali pa karkoli že je, vsak večer, 3 minute mu dam čas, si dam čas, se postavim položaj, raztezam. Takrat nimam nič drugega v roki, nimam telefona, nimam, takrat posvečam svoj čas temu. In če je to, bi rekla, 3 minute, 5, 10, kakorkoli, čisto odvisno od posameznika, začuti se. Ampak ne napadaj se na polno, tisto od junaka do bedaka, ampak pet začetek, začni graditi zgodbo, minuta, dve, tri, ampak daj vsak večer si daj to, ali pa vsako jutro, odvisno, kdaj ti ustreza. In res nared to, pa tudi, ko ti ne ustreza, jaz rečem, bodi najboljši v svojem najslabšem povprečju, se pravi, na svoj najslabši dan, ko nimaš spok motivacije, ma pet pa se premakni, ker tvoje povpreče gre pol gor, nekak gradiš se, a ne, se pravi, daješ se, čak malo, ne, dej, to je fokus, ne. Tu, če mi ne paše, jaz sem tukaj zato, to moram narediti, fertik, ne, nimaš kaj. In telo se bo začelo odzivati, ne, zakaj, ker ta rutina, ta spontano, v bistvu ne spontano, v bistvu ta konsistentnost, ta rutina, vsakodnevni držaj telesu, daje telesu, bom čisto karikirala, ker v bistvu verjamem to, da se to res dogaja. Ok, telo reče, ok, ta centrala glava se je nekaj zdaj odločila, ne, zdaj me sili v neko raztezanje, ok, danes se je to zgodilo, jutri spet, tretji dan, četrti, en teden, 2 tedna, 3 tedne, bo pa reče telo pismo, tale res misli, ne, nič se moram prilagoditi, ne. Prilagajati se začne. Veš, telo se, tkivo se začne prilagajati kot centrala sili neko rutino, nek držaj telesu in polka je to tok pogosto, ta držaj, zato pride do adaptacije. In ta adaptacija je sprostitev. Morda je celo to, da si ti tiste 3 minute časa vzel, s tem nisem sprostitev, je že tist tvoj čas. Spet gradiš neko drugo zgodbo, spet se opolnomočiš okoli neke minimalne rutine. Ej. Jaz temu rečem, to je moja jutranja kava. Ne? Jaz jutraj recimo imam svojo rutino,
pač kava. Ne? In takrat morda premeljam tisti svoj dan, veš, imam neko tisto, mogoče pogovor s sabo. Kava se le reče, ampak je... Ja. Tako. Ali kar kola, veš, zdaj recimo, zdaj sem izbrala stretching, ne. Včasih so to recimo tudi vem, da športniki delajo avtogeni trening, ne, psihološka priprava na ali pa v bistvu nekako tudi to regulacija anksioznosti, veš. To so vse te neke rutine, ne, to so ta urodja. Včasih skozi neko raztezanje ugotoviš, da si se v bistvu ful sprostil, pa ni samo bilo fizično, ampak je bilo širše, ne. Tako več da, več nek, ima večjo magnitudo, cela zadeva, ne. Ampak ta rutina, veš, tu se mi zdi je ključ. Ker zdaj vsi begamo, aha, zdaj moram to, zdaj moram, aha, bom to probal, bom tale, bom to metodo. Veš, tu me, to me recimo včasih, ne včasih, zelo pogosto me zmoti, ko posegamo po preveč nekih orodjih, a nobeno ne upravljamo, nobenega ne upravljamo redno. In tu bi rekla, daj, pust vse ostalo, daj, eno se odloči, pa nared, pa delaj, pol pa dodaje, a veš, ko je že dolg čas. Po pa dodaje, ne vem. Veš, res razumeš, a ne, da, kada res razumeš, kad si prišel do določenega spoznanja, tako. Zamenjaš ali pa nadgradiš. Ne? Ja, in tukaj je ta, mislim, da je najbolj mentalni del tukaj, ko najbolj raste. Glava pa glava itak fizika, ne? Ampak skozi to, da se telo sprosti, tako kot si sam rekel, se bo tudi, a ne, sama notranjost, veš, misli bodo bolj sproščene, telo nas ne bo tiščalo, ne, ampak bo tisto, oh, pogoj za neko relaksacijo. Ne. A, bravo. Ej, a boš ti še kaj hodila okrog z našimi, ali te morajo pritiskati, kam te, kje te lahko dobijo? Zdaj, če... Moje telefonsko številko imate, ali pa tako, kot si me ti, ne, si me na Facebooku ali na Instagramu si me najdu, Sport Therapy by Sandra. Drugač pa pokličte me, jaz sem za. Ne, zdaj sem malo prestrukturirala svoj urnik, malo drugače je, zdaj ali v obliki, da grem z vami okrog, ali pa sicer v neki prilagojeni obliki, ker imam tudi družino in tako naprej, ampak nikoli ne rečem ne, pa ne zapiram si vrat, zato ker, ne, zdaj, če me kdo rabi, ne me pokliče, ne. Se pravi, se te da dobiti tudi privat, če prideš. A. Če se razumel, se si prej rekel, da eni hodijo še vedno k tebi. A ne? Ja. V Ljubljani sem drugače ob sredah, ampak če se to kaj, če se dogovorimo, se ja, se zmenimo. Ne? A sicer, kje imaš sedež? Sedež je na Ptujski 19 v Ljubljani, na Akademiji za manualno terapijo. Tam imam svojo ordinacijo, najemam in tam delujem. Super. Ja. Ej, Sandra, hvala za vse to izčrpno. Ja, fajn. Anso. Jaz bil sproščen. Dobro, ne? Sploh me ni smasirala. Ej, dobro, ne? Pavljen tudi ti, lej. Ne, probaj. Dobro. Menjeno, se vidimo. Menjeno. Najlepša hvala za povabilo, pa... Glede na to, da je letos olimpijska sezona in glede na to, da se bo počasi vse začelo v pravo smer obračati, želim vsem vse najboljše, predvsem, da poiščejo rezervo v sebi in da jo konsistentno, tap, rutinirano izvajajo. Ne? Super. Ok. Sandra, hvala ti. Hvala. Se vidimo. Čau. Čau.